The more you approve of your own decisions in life, the less you feel the need to have them approved by others. Tebe snima? Mene? Sem v redu? Ja, snimate, snima. Čau sončki, dobrodošli nazaj na Kolesarski čvek, danes je z mano zopet Petra in debate, teme, ki bo šla danes čez, so logičen novosti Kleva Prudu, pol Giro, neki v enemu novemu bajku, ki naj bi prišel, Petrini novi prehrani, da bo skušala, mogoče še kaj v moji. Danes se bo lotila pimpanja kolesa, se pravi teža, izgled itd. Pol pa malo bom še v klubu povedal, pa na koncu še izlet, ne vem, če bo vmes še kakšno še kam zašla, tako da evo, toliko veste, o čem se bo danes pogovarjala. Tako da najprej grem jaz čez tele novosti čez, tisti, ki še ne ve, ja, se težko veste, ker nisem še nič objavil, skratka, postali smo dealer za Six Wheel pa za Chaser, tako da če kdo hoče karkoli od teh dveh iz njihove ponudbe, mi lahko tudi piše. Trenutno nimamo prav veliko stvari še na spletni strani, to, kar smo pa dobili, je šlo pa tudi par stvari že zelo hiter naprej, tako da, evo, to je čist zelo na hiter. Chaser dela, predvsem so poznani po rotorjih, imajo tudi neki teh pullywheelov s keramičnimi ležaji, pa da so v različnih barvah, tako da ja, če hoče kdo malo spimpati kolo, je to. Six Wheel delajo pa ena izmed najlažjih, če ne še celo najlažje verižnike na svetu, predvsem zadnje, se pravi zadnjo kaseto. Ja, pol so še pri Chaserju različni lock ringi za rotorje, za verižnike isto, polno enih stvari, no, tako da si lahko pogledate kaj in ja, to je to. Six Wheel ima tudi veliko stvari še drugih. Ja, imate pol še akse, pa tako zdajle en set aks smo glih prodali in ko sem jaz to držal v rokah, to je tako, dva zabotrebca sta po moje glih toliko težka, kot tam cela aksa. To pač, ko držiš v rokah, je to res zelo, zelo lahko. Ni pa pocen. Pa drži. Ja, je valjda, da drži. Sej. Še nekateri zelo znani kolesarji vozijo kar neki od njih. Če imajo 50 kg spojstvo red, kaj pa tebe, bi to držali? Ja, valjda. 100 kg. Ja, se pri meni je pa lego problem. Ne, to je ego. Tako da hočeš, ga imaš. Ja, sej? Ja, se pravi, zdaj boš lahko tudi meni zrihtal, kaj še tam pri Six Wheelu. Kjer nasmešek, to je pa nore. Pa sej zate že imamo. Nešto še rabo. To je sam začetek. Čas. To začetek je. Gor? Čakaj, je zdaj igri? Ja, Ja, to jaz sem če imaš majstra, vse zrihtal. evo, majster zrihtu. Petra ima že po updatean kolo, ampak o tem bomo pa govorili čez 1, 2, 3 teme. Daj greva najprej čez, mogoče najprej greva kar čez tale. Ne vem, a si ti kaj videla, nov Specialized, neke slikce so se pojavile, nisi še nič videla. Ja, meni je zelo zanimiv, pač v katero smer so šli. Praktičen je pa tako, da od SL 7-ke, 8-ke, če jo imaš, jaz ne vidim glih smisla, da bi nabavil, se pravi SL 9-ko, ker, če jaz prav razumem, bojo bolj ka ne samo aero benefiti, to so pa, ja, večino kolesarjev jih mogoče niti ne izkoristi do te mere, ker če bo aero benefitov par vatov, per 50 na uro, ne, pol to vemo, da per rekreativni uporabi je to 0, neki vatov, tako da ja. So ga Ja, spreden konc je komplet spremenjen, je, ko bi rekel, posodobljena izvedba trenutne serije, se pravi SL8-ke, ampak se vidi, kje so spremembe. Meni je drugače zelo všeč, tako kot sam okvir, se vidi, da je pač Specialized, pač da je nekaj drugega, kakor je bilo do zdaj. Ne vidi se sicer, a so zvišali, da je tudi možnost širših plaščev dati, zato ker to
Mora povedati, da to so vse zaenkrat spy slike, se pravi, da to ni nič še uradenega bilo od Specializeda. Tako da ne vemo, ali je to dejansko res ta nova SL9 ali ni. Tako da, Sem gledal, da je Bike Radar objavil, vidim. ja, sej Bike Radar je isto napisal. Aha, Ja. Tako da ne vemo, ampak kar se tiče, rečemo, 3 glavne stvari so ta spreden konc. Meni deluje, da je vilica malenko širša, tako da jaz upam, da so zdaj šli z 32 na 35 možnost, zato ker zelo veliko uporabnikov vem, da gre na 30 plašče, pa zelo pa obroči imajo kar dosti širšo zunanje stene pa notranje, tako da pol to 32 se zna zgoditi, da bi lahko že kaj drajsal tam gor. Tako da ja, zadnji trikotnik je tudi spremenjen, se pravi, da obroč pride bližji okvirju. Ne bi, pač vse so naredili, da je bolj aerodinamičen, sedežno oporo vred, tako da ja, me zanima, kakšne bojo številke vam prišle, kako bo Specialized se lotil marketinga, jaz samo upam, da no tako naložili, kakor so pri Factorju. Tako da evo, to je edini nov izdelek, ki se je meni zdel vreden omembe. Če še kaj tazga, lahko tudi napišete, ampak ja, ne vem, komentirajte spodaj, kakšen se vam zdi, se vam zdi, a vam je lep, a vam ni, kaj bi vi drugače naredili, ampak ja, meni je všeč, kako je, v katero smer je šel Specialized, bi pa glede na vse skupaj bi mogoče, saj jaz bi rajš videl, da bi bila sprednja vilica še širša. Tako da se pravi, da bi bil clearance v bistvu večji, zdaj je pa samo širša tako, se pravi pomeni, da so šli v nek aero, vidi se tudi, da je spreden konc, saj deluje tanjši, tako da ja, vse so te neki aero benefiti, zdaj bomo pa videli, a to. malo je podobno temu lenišu tvojemu. Ja, Spreden del sploh. ja. Nič se pa itak najbolj šfura, tako da. Evo, pa imamo zaključek. Dej gremo zdaj kar na... A tepe všeč? Ja, všeč mi je, ja. Vsej meni se da Specialized tako za pogled, teli SL variante, itak so mi všeč že od nekdaj, nisem pa nikoli ga niti vozila, niti sprobala. Pohvaliti moram še Velobar, klele sem dobil za ston kavica, hvala Velobar. Ja, pa še enako, ki si si jo zaželil. Nisem sploh rekel nič, ampak ja, je dobra. Čez let. No. Meni je tako všeč so mi Specialized teli, sploh, tako tudi lep mi je za pogledati vedno, dosti tak enostaven, preprost, tudi tiskar klele folk fura, ki pridejo na naše runde, recimo zdaj tega, ki ima Carmen, mi je ful všeč kolo, tudi tako za žensko, na žensko lepo paše in je, ja, te S-Works variante so mi bile vedno všeč. In tudi tole klele, kar je zdaj ta prva varianta od zunaj, mi je tako všeč. Jaz to čakam, oziroma čakam razmišljam, da bo Pinarello se vzgaj tazga dolven. Kakšnega? Ja, kaj novega? Pa ne morejo, se veš, da ne morejo oni kar tako menati. Pač Upam, da bodo tudi oni. se pri Specializedu je tudi, vidiš kakšna je SL7, ko daš 8 zraven, tudi vidiš spremembe, zdaj ko daš 9, to je tako, kot dobra firma avtov, ne moreš si pol kar zmisliti nekaj novega, to si lahko nago neke skropucale zmisliti. A ja, ti nimaš mikrofona? Saj res. Dober, saj toliko na glas govorim, da se me sliši. Evo. Se te res slišali, ja? Ja, a se meje, ne? Ja. Če ne bo odkriv delač. Evo, zdaj sem pa blizu. Po moje je bobončke vrgel gor v njim, ko so poslušali, zdaj nam bolj pojačali. Da vidim. Ma sliši se neki tam oddela cihar. Če so že telefoni tako dobri, si rekel, da se sliši. Kaj? Ja, bom že po štuku, ti mi dal malo zvok bolj na glas. Čakaj, kje sem stala? Ja, ne moreš, pač to je nek, ko bi rekel, dizajn brenda in ne moreš kar spremeniti, razen če greš v čist neko novo serijo. No, pa verjetno bo tudi Pinarello nekaj v tem sprednjem delu, slej ka prej. Jaz mislim, da so že ful spremenili, tako, kakor ga pogledaš. Ja, je zelo podoben, ampak pa, ko ga pa od bližji pogledaš, pa vidiš, da je ful stanjšan, rečemo, v primerjavi, ta nova dogma v primerjavi z F12. Vidiš, ja, dobro, to je res, to je že ful stara razlika zdaj. Ne, to je 5 let. Ja, sej to je veliko.
5 let. Jaz sem že 2 kolesa vmes zamenjala. Ja, se jaz tudi vsaki pravim, da 1 let je maks. Ja, no, ti pa 5 let, kle se zdaj hvalaš. Joj, kaj je 5 Ne, se let. hecam. No. Zato pa To bi- resno mislim. Ne, 5 let se mi zdi kar, no, bi res lahko. No, pa sej, upam, da bo, no. Jaz mislim, da slejka prej bo tudi, ker si Merca želi novega kolesa in Pa ja, sej nekaj se je že spremenilo, sam tukaj se mi zdi, da so določene stvari, kaj enkrat vidiš, kaj funkcionira, se pravi za vsak brand, pol ne moreš to kar menjati. Lahko greš v čist neki novega, tako kaj šel na Specialized, pa je imel Venja, da je bil pa čist aero, ne. Pač lahko greš kaj tazga, ne moreš pa, zdaj da bi oni naredili SL9, se pa da bi bila ne, čist kontra. se ne, da bodo zdaj dogmo čisto spremenili, ampak malo v te, točno tako, kot praviš, ki je naredil tudi Specialized neke zdajle. grde balance, pa ne vem kva. Ne, sej dogma ima že dosti tako po svoje malo zanimivo balanco. Bojo pa zihar slejka, bi to oni še kaj čudenega gor dal. Sej ni, dogmi bi pasala taka malo pokrivljena balanca. O, ja, Sej bože. so jo imeli. A se spomniš, kakšen je bil Vem. talon, ja no? Oni so že bili takrat podoben, kot zdaj, ko V ima... bistvu se je zdaj vrnili 15 Ja. let nazaj. Ja, zdaj bojo začeli šele orang, zdaj bojo naredili tako spet balanco. Ja. Enač Tako da, ja, nič kaj, Giro gledamo, ne? Giro, ja. Ja, ker v bistvu ga gledamo, jaz ne vem, tako žalosten gledali še nismo nobenega Grand Toura, odkar je spremljam Pa Grand si ga Toure. dejansko tako spremljala, si gledala, ne vem, 80 km v šusu? Ja, v bistvu gledamo, Ali si- zato ker imam itak tule v lokalu pržgan. In dejansko sicer ne mogoče čisto vseh etap, a ne, da bi čisto vse etape res od začetka, ampak gledamo, ja, ker gledamo štart, ko štartajo, zanj smo gledali tole, tudi to, ko so po dežju vozili, je bilo itak relativno dolgočasen, ker so tudi sami mogli malo paziti. Pa ja, Samo ena etapa po dežju, ki sta una dva ubežnika bila, ne ta, kaj je ta, ki ima roza majico, je v Lalijo. Ali kako se Lalijo, že- ja. No, to, ki sta padla, to a si Ja, gledala? ja, valjda. Ko sta oba padla, pa Pa pol je na koncu je, šel iz smeri ven, ki ga je pač odnesel, ker ni upal, bi še pač bolj nagan. zavil stran od In pol ga ceste, to je bil pa lovil tale in od ga je UAE. ujel, Kaj je že bil tik tale pred od UAE? koncem. Ki je pol, on je zmagal etapo, on je pa roza majico dubu. Pamet, sem že pozabil. Jaz tudi. Ampak ja, to smo tudi gledali, no. Se pravim, da smo gledali, smo tudi gledali štart in vse, tako da ja, itak smo kle v lokalu in gledamo. Sej je zanimiv, jasno, vedno je dirka, vsako je zanimiv gledati. Sej tudi, če pol pogledamo posnetke o dirke po Madžarskem, ki se zdaj tudi dogaja, so še bolj Arieta, ja. Ja. So še bolj grozni, ne? Iz dirke po Madžarskem posnetki. Sej je, sam pač enostavno je, ne vem, tak. Se mogoče se jaz to narobe razmišljam, mogoče komu ful dogaja, ki gleda. Je pa ena, ne vem, se bomo videli, no, kaj se bo še dogajalo. Mi je pa všeč, ker tale Felix Gal, kar ustraja lepo za Vingegardom, da mu vsaj eden, ki mu mečken, no, ampak jaz se bojim itak, da ko bojo prišli res te težki klanci, težke etape, da bo takrat pač itak pol Vingegard dal tok in tok razlike. Čeprav sem pa, ja, pa ko bereš, pa poslušaš, pa gledaš malo ta socialna omrežja, pa razne komentatorje, je bilo že tudi, da Vingegaard ne zgleda tako pripravljen, mogoče kukar je, ampak sej on se šele pripravlja dejansko za nek tur, da bi zdaj rekli, da je to njegova forma, ki jo bo imel na turu, sigurno ne more imeti še zdajle take forme, ampak da je bil prvo etapo, ki je zmagal, da je kar dober zmatran gor prišel, to je bilo pač tako iz strani komentatorjev, ki so bili gor na Eurosportu in da mogoče se ga pa še vsem da tudi kaj premagati, no. Ampak ja, ne vem. Jaz bom tako, kar sem jaz poslušal še iz tujine, je bilo v bistvu bolj rečeno, da je v dobri formi, ni pa še to top forma, to, kar se jo pričakuje za tur, zaradi tega, ker Tako, rezultati, ki jih je trenutno dosegel, še vedno niso, mislim, je baje imel že na turu kdaj bolj švat na kilo, ne? Čeprav zdajle par klancev, ki je bil povsod rekord postavljen, pa to, ki je tudi
ne vem, zdaj ta zadnji je rekord koliko, za 4 minute, za 5 minut sem zdaj padel na se ti veš, koliko je pri teh rekordih na klance. 24 minuten klanc. Sam veš, koliko je to 5 minut. Ja, se je bil tudi gal z njemu, če tako gledaš. Pa tudi ostali so vsi rekord podarili za full. Se pravim, ne, in da se pol pričakuje, se pravi, klej sta dve plati, se pravi, da se pričakuje, oni podrejo za to rekord, pa se pričakuje, da v naturu pa še ne vem koliko boljši. Ne vem, lahko da bo mal, sam to še ne pomeni, da bi pa lahko, kaj jaz, koliko gledam, se mi zdi, da Pogačar zdajle bi jih stresil. Že zdavni bi vodil 6 minut on, ne pa oni. Ja, pač no, se tudi to je, bi pač, bila da malo ni, drugačna zgodba, po tako, moje. to je bilo več teh komentarjev, da zdaj Vingegaard, da ne gre tako na pedalno, kot bi šel Pogačar, da je to, ali pa da enostavno pač tudi ne more. Ne, se po moje je Felix Gal taka je mogoče najbolj presenetil, ka Vingegaard, če gledamo počasi, gre zelo dober. Sam za Felixa nobenemu ni jasen, odkje zdaj pa tak preskok naredil v temu, koliko 3 tednih, ki je bil na zadnji dirki. Mer se je rekel včeraj, da prav, da Vingegaard na zmagu Gira. Jaz sem rekel, da to mislim, da ga kar bo pa najbrž na konci 4 minutam ali pa še več razlike. Mislim, ja, glede na to, da zdajle v torek je tako, se pravi, jutr je takoj kronometer in na tem kronometru, glede na to, da je ravninski, pač tako, ko sem jaz poslušal, ja, ne bo razlik verjeten. Je če 40 km dolg, kako bo to razlik. Ne, zmišljal, da je bolj kratek, jaz sem videla, da je čist raven, sam nisem pa, veš, da nisem pogledala, koliko je to. Ja, Kle, to pa se bojo naredili. Brunela rečemo je rekel, da bo 2 minute Gal kasiral. V primerjavi z Vingegaardom. Ja. Se pravi, Arensman bi ga mogel še boljš odpeljati. Bi mogel biti pač še več pridobiti. Tako da načeloma jaz mislim, da bo pač Gal na koncu, pač, če bo drugi, bo lahko ful zadovoljen. Ja, zdaj mislim, vprašanje, koliko je bo on zdržal, res se pravim najbolj pol tistam razne Mortirolo, Gavijo in te klance. Ja. Pa še po kronometru je pol tako ena taka mal bolj ne vem, ko se je. Medium Hribovita. Mountains etapa, bolj taka hribovita, bolj za klasike. In ja, v sredo bo po moje zanimivo, pa je do sobote, v soboto bi jaz rekel, da bo naslednja una, ki bo za GC. Vmes so take zanimive, sam so po moje bolj za obežnike. No. Tako da se zna spet zgoditi, da bo od srede, lože v sredo, do vključno s petkovo etapo, da bo spet od UAE-a kdo dubu. Ker UAE je pa, tako kot ga pa oni letijo, jaz mislim, da če bojo dubali sam še eno etapo do konca Gira, bi bil kar orang presenečen, bi jim dal še kaj več. Ja. Glede na to, da je to sam še 15. Razmišljala, kako lahko dobro se je pač, ja, da UAE dejansko na vse dirke, ne sam klesi, so še kar dirke, še nekaj usporedno, še tam eni mladi fantje so in tako, in dejansko povsod kakršna kor dirka, ki je, ne, UAE zmagajo, ne. Tudi zdaj je Baskija ženske vozijo, mislim, po moje, da se včeraj končali. Ja, po moje. So tudi UAE imele, ne vem, 3 etapne zmage. Tako da so to kar, ne vem, kva jim dajo za jest, ampak zdaj imajo res tako dober vse to zraven, vse ta performance, staff, trenerje, vse support, da se toliko posvetijo posamezniku pri treningih, ali ne vem, kaj dejansko so res. Zdajle na vseh dirkah. Se mi zdi, da pa ne je to sam tudi eden, ne? Efekt, tako kot se veš takrat, ko je Vizma zmagovala. Ja, tudi dobiš to, ja. Dodatno še motivacijo to smo se in že pač pogovarjala, ti greš še pač toliko bolj. Tako da klej se mi zdi, da vse je povezan. Sej jaz mislim, da ima to tudi Decathlon, rečemo. Zdaj, kaj je Seksa spršil, ne? Evo, sem nazaj, gospod iz Kanade. Ja, po cel življenjepis je povedal Anžetu v 2 minutah. Jaz mislim, verjetno je gej, ker pecu te je na polno. Sam čakala sem, da je už naredil. Bože, Dobar, greva mi dva rajš naprej. Giro. Tebe velikrat moški usvajajo. Mene ste vsi usvajajo. Ja, se vidim. Ženske, moški. Ma bolj moški vidim. Jaz ženske še nisem videla bene, ki bi te usvajala. Si to res ne upajo, po moje. No, verjetno. Ja, tako je malo. Desti so bolj naravno, sveš.
Bože, mili. Moram kar malo. Čak, se pravi mava. Ja, Giro. Ja. Kje se zaključila? Je gal, da kronometer, da verjetno ne bo zdržal, na kronometru se bo videle razlike. Je pa, tako so me pa malo razočarala, moram reči, Bernal. Pa, čakaj, koga sem še videla? Pa Pelicari sploh. To me je čisto šokiralo, sem mislil, dobro, vse vem, da ne moreš kar biti, ampak kar tako res klance, nikakor niti približen ga ni blizu. No. Ja, vse to je bilo dobro zdaj na teli, je bila predzadnja ali zadnja etapa, sem poslušal tale podcast od Viduja, so zelo dobro rekli, ker se je čuden zdel, da določene ekipe pretegujejo, ne? In je mogoče to res, da znotraj pelotona, ne, kolesarji čutijo, kdo je dober, kdo ni, in pol takoj, ko čutijo, da nekdo, ki naj bi bil za top 3, ne, da se ne počuti najboljš, pol pač določene druge ekipe tudi začnejo delati. Ja, seveda, zato pa se to toliko skriva, kakšen imaš počutje. Ja. Verjetno, če bi lani vedeli za Pogačarjev kolen, v kakšnem stanju je, bi najbrž tudi Vizma dvakrat pritisnila na kakšen klan s vprašanje, kakšen bi bil razplet. Tako da, to so sigurno se more... Mislim, da so lani kar orang pritiskali, no. No ja, seveda so, samo vprašanje, kako je, če se za to skrivajo, no pač jasno, vsi skrivajo te podatke, kakšno je počutje, se lahko da Pelicari, da ima kakšne težave, take in ne vem, s čemarkoli drugim, ampak zdaj res je pač se je razočaral, no. Ja. Tako da zdaj v bistvu je, mislim, da Parijeno so jasno, Arens ima najbrž veliko bolj vala za kakšnega, za GC razvrstitev kot Bernal. Ja, po mojem Bernal kar za Arens ima na delu. Ja. Tako da se pravi meni. To je po moje to, kar se tiče Gira za enkrat, ne vem, mene edino, kar sem mogoče najbolj presenečen, pa še to ne vem, če sem sploh presenečen, je pač koliko dobri so od UAE, za to mehno ekipo, pa da pač jim ratuje. Pol pa pač majhno misliš po številu udeležencev, da ne bo kdo narobe razumel, da so UAE majhna ekipa. Najmanjša. Majhno ekipo imajo zdaj na Giru, kakor so z 10. Pa pač Gal je, se mi zdi, da ga ni noben dal, ali pa redki so ga dali v ta top 3 izbor. Tako, če bi kdo rekel, zdaj pa glasuj za kjeri bojo prvi 3, bi ga dal, bi ga v top 10, ne bi ga pa dal v top 3. Sploh ne tako, ko se vosne, se pravi, da je skupaj z Vingegaardom praktičen do konca. Tako da vsaka čast jaz upam, da mu bo zneselno. Bomo pa po moje božji ful veliko vidno v torek. Pa pol v sredo, kad doskrat po kronometru, veš, una etapa, kaj je, ne, je lahko kdaj še celo kakšnega še bolj zabaše, kakor ga je na kronometru. Tako da jaz mislim, torek, sreda, sobota, ta teden, da bojo kar take zanimive. Pa malo sobota po izletu še pogledali Giro. Povej, tvoja prehrana, da si rekla zanč, da imaš še neko posebno prehrano. Ja, nimam nič, nisem tako posebno. Ja, malo smo spremenili. Ona je posebna, no, to je ta glavna stvar. Ja, ne, po zadnjem testu, ki sem ga imela, smo se odločili, da bomo malo, vseeno mi je Blaž spremenil prehrano v tem smislu, da v bistvu imam fora v temu, da jaz sem šla nekako čez zimo za skilažo gor, pa ne sicer zdaj to tok, ne, to so 2 kili, 3 so bile, no, 3 so bile max, da je bila ta razlika, zdaj se počas nazaj dol padam. Kar je posledica najverjetneje itak malo zima, malo pa veliko pa fitnessa, ker sem bila tudi po 2-krat na teden ali pa še več fitnessu, ogromen, sem kar dober tudi napredovala s temi utežmi, se pravi z večanjem teže. Tako da smo v bistvu nismo pa hoteli, da jaz zdaj izgubim to moč in zato gremo zdaj počasa, ne, s tem manjšanjem. Obdržala sem fitness, sem si želela obdržati fitness, se pravi enkrat na teden. V petkih imam gym, kjer tudi delam zdaj v bistvu spet z vedno večjo težo, krajše ponovitve, tako da imam kar dobro pol noge zmatrane. Tako da ena od stvari je to in pri prehrani se je spremenila en obrok manj, se pravi na malca manj, ne, da vse so mislila, da je to zdaj cel kosil ali pa cel zajtrk. Ne, to, ko ti poješ. Ja, jaz sem res jedla velika, ne, in zdaj je šlo pač, itak imam toliko veliko kolesa, da sem dejansko 5-6 dni na kolesu in se nekako bo ta obrok s to regeneracijskim obrokom
sam regeneracijski obrok ne bo potem še malce, a ne, in se v bistvu s tem zmanjša vnos hidratov. Malce moje so bile v glavnem hidrati, tako da se je malo zmanjšal vnos hidratov, ampak je veliko imam zdaj spet bolj raznoliko razporejene hidrate. Se pravi, prej sem recimo imela cel dan, zdaj tisti, ki poznajo, kako Human Performance funkcionira, se pravi ta rdeča, oranžna, zelena barva, sem imela veliko mogoče oranžne, to je se pravi en sreden na količina hidratov, zdaj imam pa zelo različen, se pravi zjutraj je zajtrk zelo malo hidratov, mogoče malca malo več, kosilo spet malo manj, zelo imam tako mešan, razporejen in si mogoče malo težje spet sama sestavljam jedilnik, mi mora malo več Blaž pomagati pri temu, ker je dejansko bolj fokusiran na res toliko vnosa, kakor ga res rabim glede na trening. In se je pač vse skupaj majčkeno zaostril. Bilo je pa vse to bolj vse na mojo željo, ni bilo zdaj to, da bi me kdo silil v to, ker bi rada prišla s kilažo na največji minimum, kar je možen. Glede na to, da sem se letos odločila voziti dosti težke dirke, vzpone, začnem z vzponom na Kum. Pol me je Blaž trener Klemenc prepričal, da je tudi My Tour dirka zame, čeprav sem bila bolj skeptična, pa se nekako nisem upala tega glih izkoristiti, ampak je rekel, da bo to kar zame ta prava dirka. Zakaj se My Tour je pa res, po moje ta najlepša trasa letos. Meni je vseeno težka. Tako iz vidika višincev. Ja, ne sej, zato bom pa pripravljena in ne bom pusi. In če bi še ti zraven, ne bi bilo nič narobe, a ne? Bi bila jaz prav vesela, da vidim tebe pusi, kako boš ti gor lezel. Mi smo se že zmenili z Lovšetom, se boste videli v vlogu v četrtek, no. Ja, Lovše prišel sem pa... Lovšeta bom držala v zavetrju celih 3 sekunde pa 5 stotinke. Ne, to je res ena. Povej pri prehrani, koliko je zdaj, rečemo, to manj ohajev na dan? Ja, v bistvu... Ker predvidevam, da si sam to razlikuje, ja, da maščobe pa proteini isto. V bistvu sploh ne znam povedati. Tako po moje, da je to... Dober plan, da pride to ene 100... Ja, jaz ne vem, kam mi zdaj to kar Blaž spet sestavlja, ampak jaz bi rekla, da je to ene 100 čistih ohajih, ne govorimo o 100 gramih riža, ampak čistih ohajev, da je to ene 100 gramov povprečno na dan ohajev manj. Okrog 400 kalorij. Ja, odvisen kakšne ohaje ješ, ne, ampak ja, pač kalorije se malo glede na koliko so kompleksni ti ohaji, ampak ja, sigurno. Ja, oha ima koliko 4 kalorije, ne? A nima? 1 gram, 4 kalorije. Ne vem, a veš, da to s temi kalorijami... Maščoba ima pa 9, a ni tako? Ja, odvisen, kjera maščoba, kjer oha. Maščoba imaš različne maščobe. Ja, sem kalorij ima isto. Ne vem, če. Ja. Pa odvisen, kako se presnavljajo, ali kaj, ne vem. Jaz se sploh s kalorijami ne štejem kalorij, ker edino takrat, kada je res kakšna težka trasa, ki peljamo, pa res pogledam, če sem jih res ogromno skurila, da se res ne šparam pol s prvim obrokom po furi, to je edina stvar, kadar kalorije pogledam. Za mene je veliko kalorij, če jih na neki furi, ne, 2500 recimo plus skuram, to je zame veliko, pol se res ne šparam s hrano, predvsem z ohaji se ne šparam pol takrat, če je to manj, ne, po 2000 pol mal pazam, kaj pojem, tudi ne jem kar na veliko. Ja, vidiš, jaz sem pa glih dodal sladoled spet nazaj v prehrano. No, jaz sladoleda itak ne jem v prehrani, ker ti bo vsak nutricist povedal, da sladoled ni za nobenega športnika, razen določeni sladoledi. Tako da ja, jaz jem sladoled. Jaz sem včeraj jedla naraven sladoled iz temne čokolade, naraven sadni sladoled. Ja, bože, me kar glava boli. Ja. No, jaz pa unga cookie dough z piškotki noter. No, čkod, jaz odmirsa tudi to je. Vse vama se to pozna za to. Zato pa imata dobre fukročke oba dva. Ja, sej to. Sej tole, vse je za nekaj potreben. Zato pa me je tale iz Kanade hotel pogovarjal. Ja, sej verjetno te gleda takole, škoda dobro, da ga nisem videla čez tele cujne od zadnji. Mi gledam, krofak. Ja, a je tako delo, ne? Sej po glasu je bil tak. Ne. Točno to, se ga zikar muslinca teče tamle od zadnji. Tebe gleda se, ko pomagi. Ja, dej, greva zdaj še na... Ti si se odločila zdaj malo shujšati tvoj bajk. Ja. Pa po moje je ful dobra. To v bistvu...
Ja, v bistvu sem zdaj prišla do tega, da jaz bom itak zdaj na idealni teži, jaz že več kot to, ka že lani, ko sem bila moja najmanjša vaga, ki mi je pokazala, na vagi je bilo 60 kg in takrat sem bila že mogoče malo švoh, tako da mislim, da pod to težo jaz več ne morem jeti. In sem se pač zdaj odločila, da naslednja stvar je, tako kot vedno vsi pravijo, najprej shujši, pa kolo zmanjši, ne, se pravi, zdaj sem shujšala, včeraj sva z Mirsadom zvagala kolo tak, kot je. In mi je v bistvu ratal neroden, da imam tak kolo. Da imam toliko težak kolo. 3-krat sem ga zvagala, je posnet. Imam posnet. Zakaj ti tega kolesa ne prodaš? Ja, ne vem, komu nekaj pa prodam, če ga si tako slabe reklamo naredil, njemu kdo ga pa kupil. Prodajajo jih ful, se po mojega pa res lahko prodaš. Ne vem, zdaj jih je tudi kar nekaj naročenih v Sloveniji, tudi vedno več jih je na cesti. Ne vem, nimam niti zaenkrat želje kupiti, zaenkrat ga ne bom. Lahko pa rečeš, prodajam ga zato, kaj pa če si ti kdo jav, pa ga prodaš. Kam pa pol vozila, pa bom spet moga tvojega niša voziti. Pa saj nekaj dobiš na hiter. Na hiter pa ne dobim nič. Kje jem zdaj dobila na hiter? Pač bolj je fora, da klej za tvoje vate, pa za tvojo moč, ko jo pač daš ven, je praktičen 90% drugih rejs koles bi bili skoraj boljši, pa če mi je všeč. Mene je ful lep. Te za popizdat. Tebe je samo všeč zato, ker je pač se največ govori v tej gardobici. Drugač pa zdaj. V bistvu prvi razlog za ta kolo je bil, da sem ga kupila, da tebe drkam. Pa se meni vse ne stedi tako in da grd. Ne, ampak fora je, da s tem kolesom, rečemo kolesar, ki si ti, se za moje pojme mogoče se hitrejš voziš takrat, ko si v skupini pa v zavetarju, ampak ko si sama pa na klance sem pa skoraj fiks, da se ne voziš toliko dober, kakor si se pa prej zdogmo. To bi skoraj upotrditi. Zdaj, ja, načeloma, na iste vate ja, mogoče, no. Sam zdaj pa so se mi to kvati dvigalni, da se itak s tem kolesom pelem. Ja, sigurno bi se s kolesom, ki je namenjen vzponu oziroma climberskim kolesom ali pa jasno dogma, ker je tako vsestranski kolo. Bi se polhan drugi. Ma ja, dobro, sam jaz nisem. Ne, se klej hočem bolj povedati, da za tvoje vate, ki jih daš ven, je pač tako, ne vem, sedanom jaz v teh brandih govoril, ko so meni všeč, lahko rečeva, ne vem, lahko bi bil Trek, lahko je, ne vem, Cannondale, lahko je, kaj sem polhan je teh brandov, Scott, kaj sem, še polhan drugih je, ki bi se po moje bolj gor počutila, tudi za spuste, ne? Noben mi ni všeč v teh. Za spuste bi se pa verjetno počutila na vsakmu od teh boljš, ker se na spustih vedno povem, da se ne počutim dobro na tem kolesu, oziroma se počutim, meni je itak, jaz pač navzdol na nekem izletu ne dirkam z nobenmu, zato tudi ne hodim nekih glih, nisem na dirkah kot takih, vsaki dirki, da bi, ker niti nimam takih sposobnosti. In mi je v bistvu nikoli pri kolesu tako kot vi, ki ste boljši dalj časa kolesarite, pa imate večje motorične sposobnosti na kolesu, ker res kolesa ocenjujete tudi navzdol. Tudi Mirsad vedno prav, da dober je kolo, ki se lahko ga navzdol dobro položi. Jaz pač s tem ne morem ocenjevati, ker sem itak lesena na spustih. In ne vem, zaenkrat mi je ta kolo tak, ki je zdaj, če bi pa se, ne vem, nekdo nekje res pojavil, ki bi si zaželel ta kolo, ja, bi tudi. Ajde, napište ponudbe Petri, mogoče ga pa proda. Da gre, ajde, za pimpanje kolesa, to sva rekla. Se pravi, nižja teža, koliko si ga vagala? A upaš povedati? Ne vem, če bi. Kolo, ki je spimpano nulo, tako tež. Se ni, ta še ni tako zdaj je ta kakršen. Imaš top praktičen. Mislim, v bistvu ima top obroča, ne, še vedno relativno lahke, niso najlažji, ampak ja. Imam gor Dura S grupo, ja. Pač, ti nimaš enega slabega komponenta na kolesu, no. Pa kolo, če bi seštela sklep, koliko košta, bi kar se tiče komponent, ki niso kolo, so definitivno najboljše. Tako zato so pa zdaj delali na samem kolesu. Ja, sam kolo tak sam po sebi, če bi gledala polno ceno tega kolesa, sploh ne vem, koliko so polne cene. Ne vem, veš, da tudi jaz. Sam po moje bi bil tam od 12 do 14 ja, verjetno, fiks. Ja, takle, ki ga imam jaz zdaj le sestavljen, pa še s temi obroči, verjetno že bolj 14. Jajca koštajo?
Ne vem, mislim, da je za Enve, no, kar je nek rang Princetona, lahko mislim, da je celo 15 na njihovi strani, Colnago pa z Dura Aceom. Če Epsilon 1 RS, ne? Mislim, da je ta top, no, kalkulator ga ima, najbolj vprašaš tam v AI, ki ti bo najhitrejši. Vse sem ga že najdel. Ker mislim, da je to. No. Ja, s temi obroči, ki imaš ti zelo na hiter, bi bil okrog 16 jurjev, če ne še kaj več, pa imaš pa še Ceramic Speed. Ja, tako da če je ta barva svetovnega prvaka, če je kaj dražji. Mislim, da ni. Mislim, da so sama iste. barva, ne vem, če kaj draži okvir. Čakaj, nekak lepa pol pa 11.400. Meni ga ni nič draži. Ta iz Ultegra pa Vižnija, to je brez veze. Ja, no, se pravi, kolo imaš, če bi gledala Pa se ne polne bi tega cene. izprodala, če bi prodala zdajle samo, Ja, samo okvir. Ja, sej, Ja, če bi ga, ja. to bi bilo edino smiselno, se vsega ostalega ne rabaš prodajati, sej kaj boš pa, mislim, boš spet isto kupila pol. Zdajle bo itak, v bistvu, danes sem že pri tebi vzela rotorje, Ja. ki, lahko pa tako povem, da sem se ta vikend ful nadudlala, kaj so lahke komponente, tako da če rabiš kakšne informacije, ti povem za vse plašče, koliko imajo gramov, kar se tiče, se pravi Pirelli, Conti pa Vittorio. Ja. Sem za vse modele naštudirala, zdaj jih imam še vse v glavi, koliko ima gramov kakšen plašč. Potem sem prečekirala rotorje, prečekirala sem gonilke, prečekirala sem te, se pravi, zobnike za gonilke. Ajde, povej, koliko si dobro prečekirala. Katera te zanima stvar? Tvoje so 250 gramov. Da vidva. Prav. Specification. Ne, narobe. Corsa Next brez TLR-ja. Ja, 225. Jaz sem jih gledala 700 po x 30. Rako TV, ki imajo za vsako napisano. To je na Vittorijevi spletni strani. Dobro, pa so pa še lažje napisali, kot jih imajo napisan prodajalec, ki je distributer. Potem 28, ki so 220. 32, Jaz sem gledala ki so pa 30-ke. 245. 34, ki so pa 250. Ne, 30. Jaz sem gledala 30, ampak to so imeli 30, ki so 250 napisan. 225. Te TLR imajo pa 300 gramov. Ne, Koliko imajo pa TLR? Moment. Vse kako pa to, da ti nimaš teh pro gor? So mi te čist dosti dobre, pa glede na to, koliko se jih hiter znuca, mi je malo brez veze, da bi Namiš, dal da pro se proje pa gor. še jih prej Se znucajo. še hitrejše. 305 gramov so pa TLR. Ja. Ja, Pa pa- 30 so 320 gramov. Pomoš ti čez druge podatke, ki jih imam jaz. Yes. Jaz jih imam od distributerja pač. Ja, no, se ti sam povem to, kar je na Vittorijevi Corsa spletni strani. Next TLR imaš 320 gramov. Ja. Ja. Ne vem, ko mi sva šla pol eno Contijevo zvagat tamle in je bila točen, se pravi, oni imajo napisano, da je 300 gramov, je bilo 298, tako da ker pač imajo ene informacije, nekateri imajo, da niso take potem teže, kakor jih imajo navedene na spletu, ampak ta je bila recimo Ja, to je taka pol teža. pomeni, da če bi dala Vittorije, gor bi bila na 160 gramov, bi bilo lažji. No, se zdaj trenutno bom ohranila te Archetype, ki so itak 260, tako da pa TPU-je noter so že tvoji, tako da sem dala noter zdaj tvoje TPU-je, Ko si pa Archetype naračunala, da obdržala. boš lažje imela bajk. Še za rotori pol. Ja, pa zraven gre še nosilci grejo dol za bidone. Tako da po temu, kar sem zračunavala, bi mogli biti se pravi 80, pa tam 160, pa z tam ene 220, 250. Okay. No, jaz sem Še ti vedno že ni neki to ful, ne, ampak ja, saj si mi že razložil, a ne, da to, saj jaz to ne delam zaradi same hitrosti tok, ampak zaradi tega, ker mi je enostavno, kot prvo bi nekaj novega na kolesu, nekaj, da zgleda drugač, te rotori, ki jih imaš ti, ful lepo zgledajo, tako vizualno tudi lepo To zgledajo. pa ja.
No, Šmeks. te zlati delčki. Pač zlati, no, jaz sem šla v to, da bojo te detajli pač zlati, a ne, tako kot imam vse drugo. In pa tam še eno matico, no, za Dura iz gonilko, pokrovček sem vzela titanium. Tako da lej, nekaj se bo zmanjšalo, bomo videli, koliko bomo spet zvagali pol bicikl, ko bo vse, oziroma zdaj ga že po enem delu bo zmer sadom, pa bom sproti ga vagala, pa bomo videli, da bi ga saj na ene. Okay. No, jaz sem šel pa na to, da koliko imaš ti FTP? 235. Ok, pa sem pa 60 kg. 62 kg. Ok, no, Zdaj, jaz sem še celo dosti pravilno. Jaz sem šel na, če imaš kolo 7,8 kg, pa da ga daš na 7,3, da si ženska težka 60, pa FTP 230 vatov, se pravi, koliko se načeloma pridobi, in da vam povem zdaj. Na kam? To, če je na ravnini, je razlike 0,01 km na uro po ravnini. Če je v klanc gor, 3% klanc gor, pridobiš cirka na 10 km 5 sekund, če je na 5% pridobiš cirka 9 sekund, če je na 10 dobiš pa cirka 22 sekund. No, perfektno. Tako da na 12% je 26 sekund. Pa sem ga še malo spraševal. Kum ima 10 km pa 9%, tako da super. Ja. 20 sekund bom hitrejša. Načeloma je pa v savingih pri vatih največ se pozna pri samih gumah. No. Tako da... Če imaš lažje gume, boljši se pozna... Ja, sam je tudi pomemben rolling resistance itd. Tako da, pač jaz sem se malo poigral zjutraj, ker pač me je zanimal, ker se mi zdi, da bi bilo tudi za vse vas, ki poslušate, to zanimiv. In tukaj se mi pogovarjamo samo strogo v teži. Moramo se zavedati, da kle so razlike lahko tudi logično. Pri gumah je rolling resistance, je po moje dosti bolj pomemben, se pravi, udobje tudi, kako se vi gor počutite, pa potem oprijem. Pol imamo pa še pri obročih, tam, ki so rečemo največje razlike. Je pa tudi zelo pomemben, koliko je obroč tok. Se pravi, vam nič ne pomaga, če je 300 gramov lažji, če polka greste v klanc gor, da se vse zvija. Tako da je poln stvari, ki jih je težko ukomponirati pač v take točne izračune, ki vem, da vas je zdaj kakšen se je že za glavo parevla in to spet neki računajo, tam zajajo. Ampak samo to, da se približen vidi, da sama teža na koncu se le mer, pač skupna teža je pa res, da če so obroči teži, ki jih moraš ti za sabo zagoniti, pač vsak upas razliko, ne vem, jaz, ko sem imel kolo, rečemo bolj osnoven karbonski, takrat je bil to ene 3000 evrov. Jaz sem se težko vozil 30 na uro po ravnini, pač tako sem se mogel že malo pomatrati, pa sem šel pa na boljši kolo. Ne vem, jaz zdaj, ko se razpelam, povprečen puls je lahko tudi pod 100, pa imam povprečno čez 30 na 30-40 kilometrih. Ne. Se pravi, ne delam glih prav velik, zato da se vozim 30 na uro. Samo to se pa pozna, ko imaš od ležajev, vse pač se ti zboljša in ja, pri meni je to sicer manj kot 5% se pozna v watt savingih, ne v ležaji itd., ampak se pa pozna in polja, ko greš na polno, pri višji brzini se načeloma to pač sam še toliko pozna, ne, in tam je zaradi tega je tako. Se ima, Mirsad je šel recimo včeraj z mano, je šel s Kolnagotom, železnim kolesom, ampak je šel gor s Princeton obroči. Itak ima že gor vse tiste lahke zobnike, pa vse to, kar ima on naštiman. In se je v bistvu sva 100 km naredila in se čisto lepo vozil. Tudi, ja, res, da se je mečkam več mogoče v zavetrju vozil, ampak je pol šel tudi na Ferango po ravnem s tem kolesom. Sem bila jaz odzad za njemu, pa sva se ful hitro lepo vozila in je rekel, da primerjavi s tem, ki je imel prej kakšne druge obroče na tem Kolnagotu, on ga ima že nekaj časa, pa jasno menja obroče. In je rekel, da sam s temi obroči se do zdaj najboljši lahko z njimi voz. In da je lahko v bistvu se dejansko zraven vozil z mano, ko sem imela karbonski kolo, se je čisto komot lahko vozil.
Tako da pa nisva šla nisva nič tišala, tam en del en klanček, sva šlo še malo pretutu, na klanc sva šla, pa se čisto lepo pelu zraven. In tudi po ravnini me je pa sploh presenetilo, da je po ravnini kle od Vrhnike proti Borovnici vlekel. Jaz sem delala malo ene šprinte, pa je zato on bil odspredaj, ker sem jaz rabila šprinti iz hitrosti. Tako da, ja, jasno, to ni vse samo od kolesa pa karbon, pa ne vem kaj, to je lepo, ima železen kolo, pa se lahko pele zraven. Je pa mogoče tako, zakaj jaz pač tako so mi všeč taka malo drugačna kolesa, pa tudi ko ocenjujeva, ne. Nama je obema všeč, da se vidi, da kdo da malo več poudarka na to, kako ga pač se pravi oprem. Kles je res veliko teh stvari je vizualnih, se pravi, ne misliti, vsak, ki rečemo razmišlja o tem, da bi od Ceramic Speeda OSPV vzel, če se vzame samo OSPV, pa se zapelete, lahko da je v glavi, da se vam zdi, da gre kaj hitrejše, ampak overall to noben ne čuti. To je lahko od 0,8 vata do, ne vem, 3-4 vate, so rečemo najboljši testi pokazali v prid Ceramic Speeda, ampak ja, to ne kupati tega, da boste mislili, da to pač prav neki orang leti. Morate zamenjati pol še, ne vem, rečemo verigo date kakšno drugo gor, pol date lahko tale gonilen ležaj, pol morate pa zamenjati še kugelce v pestah, v račni, zato da boste vi dobili mogoče od 8 do rečemo tam 12-14 vatov. Pa to so v primerjavi z odvisno, kakšne ste imeli prej ležaje. Se pravi, če ste imeli prej že nekaj zelo dobrega, ne veliko namazan, bo pač na uni nižji strani, če imate pa nekaj za nič, ki se ne vrti dobro, boste pa lahko to dobili. Tako da, klej je, ja, pač so te plusi. Zakaj pa po večini jaz mislim, da to kupujemo, je pa zaradi tega, ker pač nam dobro zgleda. In ko pogledaš bike, vidiš s temi dodatki, ki nima vsak tega gor in pač ja, to je meni skoraj več vreden, kukor pa uno, da je pač nek watt saving, ne vem, to se mi zdi, da težko kdo občuti. Ja, jaz tudi tako mislim, da zdaj, če ja, pač eni si kupijo kolo, mogoče kumi našparajo za tisto kolo in pol ga res ima in že za tiste kumi neki zbral pa dol in potem jasno verjamem, da ni pripravljen več neki ful vlagati spet na kolo, ampak je pa tudi tako, da mogoče tudi lahko nabereš za kolo in te dodatki spet, ja, eni so dragi, ne, zdaj tiste lightweight variante pa to nekaj je drago, nekaj pa niti ni tako groza, ne. Jaz pravim, recimo se zdaj, če menaš rotorje, če jih moraš glih zamenjati, pač da so itak že za nič, če jih imaš skurjene, zakaj ne bi dal pač zdaj neke lažje rotorje gor, se cenovno so tam, jaz sem šla recimo gledat, rotorji, teli tvoji so približen tam z nekim Dura Ace rotorjem, a ne cena, jaz sem pač Dura Ace rotorje vedno gor, vem, da tudi večina, ki vozi Ultegro, si daje rotorje Dura Aceove gor, ker so veliko boljši, se pravi, če si pripravljen za Dura Ace, zakaj ne bi dal potem pa še enega, da imaš pa dober rotor, pa še lahek zraven. Pa še zgleda hudo, no, tako kot se rekel, pač predvsem zgleda res ta zvezda in če si še daš neko barvno detajl, ne titanium, je to zdaj zlata, mavrična, modra, ne vem, kakšen imaš kolo, lahko ful narediš, se ni treba, da greš zdajle v proces pa vse menjaš, ampak sproti, ne, pomalem in potem si spet imaš, ne vem, tistih 20-30 evrov viška in mogoče vzameš nek, ne vem, poseben trak, tudi trakovi so različne teže, do vseh teh šravkov titaniumovih, ki tudi niso spet to taka cena, ne, pa enkrat enega, enkrat drugega, se to ni toliko, to je 10-20 evrov, ne. In če si lahko, ne vem, eni hodijo, ne vem, primer na per, pa lahko dajo vsak dan toliko za per, ali pa, ne vem, avto pere vsak teden, ne vem, kva počne, pač tist enkrat ne bo šel avto uprat, pa ga daš reči tistih 20 evrov za 5 tistih šravkov, se bo en rekel, ja, kva, 5 šravkov 20 evrov, ja, sam imaš pa pol en gušt, pa en vesele, pa kad dol pogledaš, ja, vidiš malo te barve, kako se to začne dogajati. Vsakeč, kad dol pogledam, imam vesele. Ja, no, dobro. O moj bog. Joj. Pa človek je star 40, pa take govori, ne? Ja, pa vesele, kad dol pogleda, ne vem. Še en dokaz, da smo desci, smo otroci, tako da ne pričakovati, kako drugače.
Ne, tako da ja, da se, no, se pravi, tudi klele v končni fazi imaš ti vedno več teh dodatkov, vedno več teh stvari in tudi, če se vtipka po internetu, je tega, te zasujejo iz vseh strani s tem, kar jasno, ja, človek si kup kolo, če daš, ne vem, 5-6 tisoč evrov za kolo in potem eno sezono ga voziš in potem hočeš nekaj malo spremeniti, ni nič taskano. Pač je to. Se mi pa še volo dodatno dobiš še ekstra. Sigurno, glih danes je bil klele Slavko in sva se pogovarjala, je rekel, da ima zdaj on nov kolo, a ne tega V5 RS, Kolnagota, in ima ful prej imel, ne vem, povedal en malo bolj eksotičen varianta, mislim, nima tak čisto, pa nema imel spečotota. Ne vem, v glavnem se ni čisto tako neznana znamka, ampak tudi rekel, da je imel kolo, je bil, ne vem, ful težek, tak in zdaj se s tem voz, da ga ful čuti kolo, koliko je lažji in se tudi ful boljši voz, on tudi tekmuje na tem pokalu državnem in je rekel, da je lani isto traso, ki je odvozil, ki je bila zdaj Komenda kriterij, je lani odvozil 34 povprečno na uro, je letos odvozil 37 povprečno na uro. Isto traso, gospod, ki bo hmal 70 let star. Tako da jaz mislim, in pa so se pogovarjala, ne, ja, eno je kolo, ker ima nov kolo, ker ima lažji kolo, tudi on prav za sebe, da je boljši pripravljen, kot je bil kadarkoli pač tako vzaj v teh letih, ampak je rekel, da veliko pa tudi kolo novo, sama motivacija, glava, placebo učink, da tudi to veliko svoje naredi. Ja, in to je to. Se pravimo, doskrat že sam kupaš nove štumfe, pa imaš kar uno. Točno to. Se ti zdi, da je čist nekaj novega. Točno to. Ok, tako da ja, če koga karkoli zanima o teh dodatkih, lahko si jih pridete v živo pogledati. Nekaj imam, oddal bom pa naročilo, mislim, da do konca tega tedna še enkrat. Tako da ja, če koga zanima, se ne oglasi. Zdaj pa greva midva še na... jaz moram v telih klubskih majicah. Dal sem že dizajn gor na spletno stran, se pravi vsi, ki ste v klubu, določeni ste že glasovali, sam glasov je, mislim, da koliko je to v procentih, no, ne bom iz tega zdaj le mogel zračunati iz glave, ampak mislim, da vas je manj kot 30% vas je glasovali, ne, v bistvu vas je samo 12% glasovali za majico, a vam je všeč, a vam ni, a bi rajš imeli drugo ali ne, tako da prosim glasujte. Danes bojo dodani zdaj še drugi dizajni, oziroma ali pa jutri in boste tudi vsi, ki ste v klubu obveščeni na mail, tako da boste pol videli, ko bom jaz to vse dal gor, da boste lahko pa še enkrat glasovali za majico. WhatsApp grupa je tudi že narejena, tako da vsi, ki ste, pejte v dashboard, sam kliknete in imate link za WhatsApp skupino in se lahko pač povežete in noter debatirate. Kje se pa pojavljaš v WhatsApp? Mogla bi najprej dodati telefon, pa se še... A ga nisem dodala, še sem ga po moje. Mislim, da če nis bila od sobote naprej gor, sploh ni bilo prej možno za dodati. Ampak, ja, no, skratka, se še to lahko povežete sam tok, da pa če ima kdo kakšno idejo, kako še zboljšati to, par idej sem že dobil, sam še nisem imel cajta implementirati, bomo zdaj naredili še par stvari, ki bo za vse, ki ste v klubu zanimiv, sam moram najdeti nekaj, kar bo API dovoljeval, zato da vam se pravi za posameznika ureja in ta prva stvar, ki bo po vsej verjetnosti jedilnik, da smo povezali z enimi, ki bo prek API-ja deloval, da boste v bistvu direkt v dashboard, da vam bo dal ven. Tako da, to je to. Greva mi da naprej še na izlet to soboto. Gledam, kaj moram glasovati. A to se bo, za te se glasuje zdaj? Zdaj je v bistvu dizajn bil v 11 barvah, sam so eni rekli, da jim sam dizajn majic ni všeč in zdaj se bo naredil še čist simple dizajn na princip, tako kot je ta skinsuit, pa še par drugih dizajnov in ja, bom pol to objavil in pa bo folk glasoval še enkrat. Čak pa to je več dizajnov ali kako to? Ne, klej sam en. Kako če ta Saš Signal Approved Club, kaj pa je ta Saš? Jaz so vsi, sam dizajn, ne gledati barve, ampak sam dizajn majice je pa isti. Ja? Sam barve so drugače skapdane. In da prav dizajn ni všeč. Ja.
Koš pa zdaj naredil? Ja, ene dva, ki bo ta bolj simpel, pa ene dva, ki sta pa v bistvu čist drugačna, ampak ja, bolj bo šlo vse na to clean izvedbo. A pol boš to sploh stran zdaj dol? Ne vem še, ker čakam še, da jih bo več glasoval. Tako da pol uni za une, ki bo več. Zakaj pa toliko barv dol? Je zaradi tega, ker sem mislil, da bo pač to že ta končni dizajn. Pa zaenkrat pač ne bomo šli še v izdelavo, dokler vsaj polovica ne glasuje, se pravi, ja, dobrih 30. Meni tudi ta dizajn ni všeč. No, sej. Bomo šli, se pravi, bote lahko še enkrat glasovali. Bom sicer glasovala za eno barvo, a ne, evo, zdaj le že glasujem, za eno od barv. Izlet v soboto bo. Zdaj štartali bi, malo glede na to, da še ni prav neke hude vročine, spet, ne, kar je že malo kazali, da mogoče bo, pa da nismo prezgodni, ker eni so se pritoževali, da je ob 9 zjutraj malo prezgodi, ob 11 se pa meni zdi že malo pozno, ker pol nimamo več nič od dneva, bi štartali ob 10. Okay. Kaj praviš? Meni je vse. In šli bi v Žužemberk gremo. Dobar. To še letos nismo šli, tako da to bo tam okoli 120 km se bo nabral, ni toliko višincev, ker bomo šli pač lepo po tej dolenski strani tja, pa ja, po dolenski bolj nižji dol, pa potem se pravi tam v Žužemberku se zavije dol. Kje gremo čez Pance pol najprej? Ali? Ne vem, še nisem čisto ne, čez Pance, ne, bolj sem razmišljala, da šli kle čez Turjak, okay. Zdaj ena od variante ali čez Turjak, pa potem tam je malo več pol Klanca, ne, tista klasična, da se pride do Krke čez dol. Druga varianta, da gremo pa kar v bistvu čez Grosuplje, kad bi šli kontra rundi na Škofeljco, pa potem čez Grosuplje, pa na Krko dol, pa na Žužemberk, ker nazaj bomo šli pa po oni zgornji strani, se pravi, da potem pridemo tam v Stranska vas, pa Ivančna Gorica, pa potem bomo šli verjetno nazaj čez Pance. Ja, ok. Make sense. Trasa bo objavljena tudi tukaj v dashboardu, jo boste imeli, pa GPX traso od četrtka naprej boste vsi imeli to gor. Tako da, ja. To je to. To je to. Runde, upam, da nam bo znesel vreme. Vsak dan kaže popoldne, glih tam, je naša runda malo tako. Ampak jaz upam, da bo znesel. Tako da to nadaljujemo. Imam pa eno stvar za povedati, mogoče o eni, to bolj za v kolesarsko kulturo, ampak bom kar kle povedala zdajle, da včeraj, ko sva bila na cesti, z Mircem sva se vozila in je bilo tako po moje na vsakmu kilometru 50 kolesarjev sva srečala, ful je bilo kolesarjev, ker je bil cel teden slab vreme, vsi so ven navalili, tudi bila sva v takem času, po moje, ker je bila večina na cesti. In moram pač se pretožiti na žensko populacijo, da pač zdaj jaz ne vem, sej to pozdravljanje na cesti res ni obvezno, pa nikjer ne piše, da se moramo pozdraviti, ampak nekako je to ena kultura, ki smo jo ustvarjali kolesarji. Sem to dosti jih ne ve. Ti moraš vedeti, da zdaj ne, ker so bili v paru in je moški od spredi pelu, on je pozdravil, ona od zadnji pa ženska je lahko tretjič na kolesu, pa sploh ve ne. Ja, pa ona pa fantje podučite svoje punce, da je treba, ni treba, ne. Balance. Ja, da se lahko pozdrav ali pa oziroma ženske, ki vidite, da vas nekdo pozdrav, se lahko nazaj, se lepo odzdrav, nič ni to groznega, nobeden vas ne peca, nobeden vas nič noče, nobeden vam nič naredu. Nič ni to groznega, v bistvu se s tem nekako pozdrav enako mislečega, enako, ko smo na cesti, tudi s tem se pokaže, da je vse v redu in ja, to je to, pozdravljajo se med sabo motoristi, pozdravljajo se med sabo kamionari in tako se tudi kolesari kot ena kultura na cesti, kjer je. Tudi srečala sva dva z defekti, oba dva sva vprašala, če rabijo pomoč. Tako da ja, smo vsi iz istega šmorna, vsakmu se lahko tudi nekaj zgodi na cesti. Vmes sva videla kar nekaj kolesarjev, ki je šlo tudi pač mimo teh ljudi, a ne. Res včeraj je bilo noro, tisti polhograjski konc. Vse je bilo povsod. No, vse verjamem. No, pač to sem čisto hotela sam povedati, ker je bilo res tako. Petra je užaljena, ker je mene pozdrav nazaj.
Se vem, da vam gre na... Kaj, eni so zelo lepo pozdravljali, še celo pomahali, živijo, pa tako so tudi prepoznali, da smo, jaz ampak vem, ja, da vam sej gre se na ne gre. K in da je noč se pozdravljati nazaj. Jaz vas čisto razumem, jaz imam pač to obvezo, da jo moram, za vas pa pač jaz vas razumem, tudi jaz je ne bi. Mene je še vstal na cest, me pozdravil in moram še z njemu se pol ure pogovarjati in mi on razložil vse v spletni strani, kaj je že naredil in jaz moram to ful zraven poslušati in že joj, kako lepo je res. No, daj, še kaj. To je to? To je to. Evo, basta kozi, uživite, pridite danes na furo, se pravi v tork, to, kar vi gledate danes, to sem manjkoli navaden. No, skratka, se vidimo, če ne prej pa na izletu v soboto. Sončki, uživite, čau. Čau. Dost imaš.